Denis Forte je po izobrazbi doktor znanosti z področja robotike, po srcu pa energijski terapevt in tantrik. Inženirsko ozadje je pripomoglo k temu, da lahko dovolj strokovno pristopi do spiritualnih področij in kvalitetno ustvarja povezave med znanstvenim svetom in svetom subtilnih energij. Učinkovite prakse meditacije, joge in tantre so ga oblikovale v močnega terapevta z energijami. Veseli ga, da lahko svoje potenciale z tehničnega in duhovnega področja kvalitetno združuje in pomaga ljudem. Njegovo poslanstvo je omogočiti ljudem, da si povrnejo svojo moč na čim večjih področjih. Kot tantrični učitelj želi ljudem približati spoštljiv in zrel odnos do spolne energije, predstaviti razumevanje naše temeljne energije ter kako nas lahko v naših odnosih podpira ali pa sabotira, če ne znamo z njo ravnati. Hvaležen sem, da se je odzval mojemu povabilu in se veselim zanimivega pogovora. Pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Danes z menoj torej poseben gost, dr. Denis Forte. Lepo pozdravljen. Lep pozdrav. Živja. Ja, pot do harmonije preko skrivnosti tantra je naslov oddaje, ki sva ga dala. Mogoče za naše gledalke in gledalce, ki se ne spoznajo toliko, morda ki ne vejo, kaj vse tantra sploh je. Tantra je zelo široko področje. Mi jo načeloma pojmujemo, ko prvič slišimo to besedo, ko je nekaj v zvezi s spolnostjo. In je res, da na področju spolnosti smo iz našega ozadja dosti čepali in v tem tukaj vidimo zdaj znanja, ki se jih lahko dobimo, ki jih res potrebujemo, želimo in smo pripravljeni v njih tudi pogledati. Ampak tantra zajema še marsikaj drugega, celo harmonično življenje, zdravo življenje, prehrano, kulturo, umetnost, tudi samo jogo. Ekstremno veliko globino in spekter in nas lahko pripelje čisto do razsvetljenja. Tako da je dosti celostna pot in zbira več vej jogijskih, tantričnih. Okay, kako si se sploh to tehniko, metodo v bistvu srečal? Kaj te je potegnilo mogoče? Vedno sem imel malo nerešeno vprašanje glede vesolja pa poti duše in ko sem se srečal z meditacijo, je dejansko ta notranji glas začel malo bolj prihajati na površje, kaj si dejansko želim, kak je moj potencial, kaj si tukaj želim še odkriti. Čeprav sem prišel do doktorata, sem čutil, da je še tam marsikaj, kar želim spoznati. In ko sem slišal ta notranji klic čez dalje bolj, sem tudi videl, da je to znanstveno področje dokaj fajn, da se zaključi in da se gre naprej na novo področje. In potem sem se nekako srečal z energijskim zdravljenjem, z jogo, s tantro in to področje v bistvu že nekako mi je bilo tako domače, da mi je bilo nekaj smiselnega, da ne delujem tukaj, kjer sem tudi videl svoje drobe, svoj potencial in dobil tudi prijetne odzive strani oseb, navdušenje, tudi hvaležnost in potem rečeš, ja, mogoče pa res to tisto, kjer bom res užival, kjer bom res s srcem, kjer bom tudi uspešen lahko. In je bila to edina smiselna pot za izbrati. Zanimivo, ja. Kako pa priti sploh v tantrično življenje? Kakšne so koristi, prednosti mogoče? Enkrat se malo, mogoče, ko začneš meditirati in malo prekineš ta neizprosen tok dneva, se mogoče malo zaveš, malo pogledaš vase, malo vidiš, kaj si želiš, kaj si ne želiš več. In hmalo lahko prideš do ugotovitve, da ja, bi bilo fajn, da bolj harmonično, bolj zdravo življenje, tudi bolj umirjeno, bolj življenje, ki ni toliko stresa pa napora, pa še vse in lahko delaš svoje poslanstvo, ki te izpolnjuje, ampak ne, da bi te sabotirali, da bi ti nižali vibracijo. In na ta način recimo najdeš nekaj, kar te bo veseli, kar lahko daješ v svet in se hmalo srečaš tudi s tem, da bi rad raziskal spekter, ki še ni bil raziskan. Kak potencial sploh imamo, začneš tu okušati, ker se spuščaš v take duhovne prakse, raziskovanje neodkritih delov sebe, občutkov, ki niso bili še odkriti, tudi globine, poglobitev intimnosti s sabo pa z drugim, te nekako to področje kar posrka in veš, da je tu prava pot. In nekako spontano želiš preiti iz tega običajnega hitenja, naglice, stresa, ki ga imamo bolj umirjeno, harmonično, tantrični pristop, kot bi se tem rekel, da bolj uživaš v potovanju, da nisi tako ciljno orientiran, nujno. In dopustiš, da cilj pride, ki je zrel sam po sebi, veliko bolj izpolnjen. Torej, pomembno je najprej imeti odnos samim sabo urejen, ne? Sigurno, da. Torej, ljubezen do sebe, ta pristni stik s seboj na nivoju duše, zavesti, in potem lahko gremo sploh v nek tak odnos z neko osebo, ne? Ja.
Spoznanja glede sebe so zmeri ful kvalitetna. Pač spoznaš, da nisi zgolj to fizično bitje tukaj, ne. Poleg tega imaš, veš, da imaš emocije, ne, pa mental. V stik z dušo mogoče prideš, ker si daš malo priložnosti do tja. In ne prideš sam na intelektualni ravni, tudi na izkustveni ravni, že zelo malo začneš slišati. Nek notranji glas, ki ti nekaj govori, ki mogoče prej bil tako subtilen, da ga niti nisi mogel slišati, pa si ga zgolj ignoriral, si mislil, da se ti sam zdi. Ampak pa to že tako očitno, da ne moreš več samo misliti, da je to nekaj naključnega. Ne moreš več ignorirati, a ne? In zdaj smo v teh časih, a ne, ko dejansko je potrebno iti vase, se obrniti navznoter, pogledati tej resnici v oči, a ne? Ja, mislim, da je prostor idealen pripravljen. Vse, kar se zdaj okoli nas dogaja, nas dejansko pa Zemlja dviguje vibracijo, imamo dejansko idealne pogoje, da pridemo v višjo zavest. In tu vidimo zdaj, ful veliko prebujenih ljudi srečamo, lažji so ti pogovori za sprejeti v teh časih, kot pred 20 letom, tako da se dogaja veliko v tej smeri. Kako ti zdaj vidiš, koliko časa se že s tem ukvarjaš, pa kako vidiš zdajšnji čas, pa ne vem, par let nazaj, kako je bilo? Recimo 6 let se že s tem ukvarjam in bi rekel, da ko sem začel na tej poti, sem dobil ta občutek, da končno prihaja nekaj ful lepega, da vse stvari so se začele postavljati na prava mesta, vse začele bolj v harmonično pot, ne. Če bi primerjal prej, pa zdaj je kakor, da bi se zbudil iz nekih sanj ali pa dvignil iz gladine vode gor in videl bolj čisto sliko, večji smisel, tudi globlji namen, a ne zgolj, da greš iz dneva v dan, ali pa čez življenje s čim manj napora in bolj na avtopilot, da si malo bolj zaveden in da se malo bolj vključiš aktivno v vse dejavnosti. Vsaka izkušnja je lahko bolj tantrična, ne samo spolnost, tudi sprehod v naravi, naše aktivnosti v službi, prijateljski odnosi, seveda tudi partnerski odnosi, vse. Kako torej izpostaviti ta harmoničen odnos s seboj in potem z drugimi? Mislim, da zavedanje je tukaj prva stvar. Pač, da se zavedaš, da kaj se dogaja sploh z mano, da sploh lahko vidim, kje sem, kako čutim glede tega, a si sploh dovolim priznati, a si dovolim slišati, kaj si dejansko želim, kaj me bo dejansko izpolnilo, ne samo to, kako me bodo drugi videli, pa kak bo moj status. In z dvigom zavesti pridemo slej ko prej tja na zelo naravni in spontan način. Mislim, da je zavedanje tisto prvo, kar se začne in potem že najdeš načine, metode, se že srečaš z znanji, da te tja bolj usmerijo. Kako torej ti pomagaš ljudem, no? Tako nam lahko nekako malo osvetliš to področje, na kakšen način delaš z blokadami, emocionalnimi vzorci, travmami in tako naprej? Kot terapevt ponujem energijsko zdravljenje, čistilno terapijo, kjer se pač uravnal telesu, ker sem malo za uravnati, sem bolj kot kanal, da prevajam, kar je za najvišje dobro osebe. Tudi pristopam do emocionalnega zdravljenja, ker imamo ekstremno veliko emocionalnih pa mentalnih izzivov za razrešiti, ki so tudi skrajne kot blokade v telesu, poleg fizičnih napetosti. S fizičnim telesom je malo bolj enostavno začeti delati, ker bolj vpliva tudi na bolj kvalitetno, recimo s terapijami, z jogo. Če začnemo delati z umom najprej, je lahko zelo triki. Začnemo meditirati in mislimo, da meditacija ne deluje, ker smo vse povsod. S telesom je dosti lažje, ker je bolj eksaktno. Ga postaviš v neko joga pozicijo in vpliva bolj stabilno na Na ta način recimo ozaveščam ljudi, prebujem tudi na delavnicah, pa tečajih in nekako s tistimi, ki tu zavibrirajo in so pripravljeni, tako moč sprejmejo in naredijo pomemben korak naprej. Je že v bistvu prostor pri njih pripravljen, samo daš jim nek kompas pa motivacijo in poveš, da so na pravi pot, jih nekako navdušiš, da gre v ta pravi smer. Super. In kaj recimo povejo udeleženci, udeleženke potem, recimo, kakšni so te feedbacki? Ekstremno so navdušen, tako kot sem bil jaz nad samim modrostjo in znanjem. Dobijo recimo nazaj upanje in navdušenje nad tem, kaj vse je še možno, ker sem mogoče malo izgubila, pa sem bil malo izgubljen nasploh v vsej tej poplavi informacij, ki jih imamo danes. In če res delamo prave vaje na prav način, je ekstremno velika razlika v zelo kratkem času. In ko se srečaš s temi znanji tantre, joge, kama sutre, enostavno zavibrira s tabo, ko začutiš to globino in globoko razumevanje, vrednost v tem, kar imamo zapovedati. In ko začneš dejansko dajati v prakso, vidiš na izkustveni ravni učinke zelo malo. In potem to prepriča, ne samo, da bi slepo verjel, ampak tudi pač iz lastnih izkušenj zelo. Največ to je lastna izkušnja, ne?
Ja. Ta te spremeni. Boš kot kjerkoli znanstven dokaz. Tako je. Ti izhajaš tudi iz te, imaš doktorat tudi in združuješ zdaj nekako duhovnost in tudi znanost, a ne? In se dejansko v teh časih to povezuje, ne? In je možno tudi marsikaj že dokazati. Ja, ekstremno veliko. Ker imamo čedalje boljše naprave, ki jih prej nismo imeli, ne? Tukaj znanost veliko pripomore, da lahko nekaj, kar so govorili jogi, kar so izkusili pri sebi, pa ni se znali jih pokazati eksaktno, ne? Lahko zdaj izmerimo. Tudi kvantna mehanika, ne, pač govori o tem, kako je vse povezano z vsem. In tukaj lahko direktno vidimo povezavo med znanostjo, duhovnostjo, spiritualnostjo. Ne. Ker v znanosti se nekatere stvari ne znamo razlagati drugače, kot da vključimo ta svet subtilnih energij. Ker, recimo, če pogledamo zelo slavne znanstvenike, kot so bili Einstein pa Tesla, so vedeli, da ne moramo glih ločiti znanost pa duhovnost. So bili zelo duhovno usmerjeni tudi. So imeli ta kanal, bi rekli, ne? Tako je. In tukaj je fajn, tudi če smo v znanosti, biti dosti odprt skeptik za katere stvari, pač, da ne verjamemo slepo, ampak da smo odprti, ja, da je lahko kaj možno, če si le damo priložnost, da uspemo videti. Tako. Super, bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni v drugem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije, z menoj krasen gost, dr. Denis Forte. Ja, pri tantri gre za dvig kundalini energije po čakrah, ne, od prve pa navzgor celo do 7 in potem lahko človek doživi tudi samadhi, ne, torej to stanje razsvetljenja, enosti, samospoznanja, ne, kot radi rečemo. Kakšne so mogoče tvoje izkušnje doživljanja teh energij oziroma pristopov in kako to ljudje doživljajo? Zdaj imamo recimo kakšna 2 energijska centra, 2 čakre ali pa kaj, ki so malo močnejše, pa ena par, ki jih malo šepa, ne, imamo pač svoje izzive, tukaj kot neke karmične stvari, ki jih pretopimo. In to lahko svojo intuicijo malo pač vidimo. Ampak nekako tantra govori o tem, da je 7 glavnih energijskih centrov, 7 glavnih aspektov našega bivanja nasploh, ne. So še druge manjše čakre, energijski centri. In ja, pač korenska čakra je odgovorna za našo vitalnost, zdravje, tudi prizemljenost, kako poskrbimo za fizični aspekt, za preživetje. In nekako, ker je ta čakra res stabilna, je tudi varen prostor za spolno čakro vzpostavljen, da lahko zaplava vse svoje kreativnosti in spolne energije in se lahko začnemo končno zabavati in sprostiti, ker ne skrbimo več, kako bomo preživeli. Ne. In če je nekje okoli čakri ozko grlo, ja, naprej tjače zelo malo energije in se je fajn posvetiti recimo najprej korenski čakri, da prejmemo dosti energije in pol seveda spolne, da začnemo uživati v tem. In hmalo pridemo do solarnega pleksusa, kjer je naša samozavest, notranji ogenj, moč volje, tudi samokontrola. In tam nekako imamo sposobnost z notranjim ognjem, da pretopimo vse, kar je bilo nečistoč, karmičnih stvari, navlake, ki jo počistimo in se energija lahko dvigne kvalitetno do srčne čakre, do srca, kjer smo sposobni tako dajati ljubezen, kakor tudi prejemati. Biti zelo srčna oseba, tudi dosti brezpogojno dajati, tam se ljudje zelo lepo počutijo ob nas. Nam zaupajo stvari, pa še sami ne vejo zakaj, ker se začne srčna čakra prebujati. Take ljudi zlahka vidimo, ki so zelo prijetni. In pa so pa več spiritualne čakre, višje čakre, grlena čakra, kjer uspemo izraziti svojo resnico, svoje želje, tudi ustvariti svojo manifestacijo ven iz kreativnosti. Svoja volja, ne, tudi. Tako je, intuicija se poveča. In tretje oko glede mentalnih sposobnosti, fokusa, nadnaravnih sposobnosti in kronske čakre glede zaupanja, da se vse zgodi za naše najvišje dobro in povezavo z božanstvom. In nekako tantra govori o tem tudi, kako vsako od teh centrov harmonizirati. In šele, ko so harmonizirane do dobre mere, se lahko ta naša življenjska kundalini energija, ki spi v korenski čakri, začne dvigovati do čakre, do kjer se lahko. In to se zelo spontano dogaja. Če bi delali kakšne prisilne vaje, bi se lahko bi bile lahko posledice tudi dosti negativne. Slišal, da je kar nevarno, ne? Če prehitro dvigneš kundalini, enim se lahko tudi zmeša, če niso pripravljeni, če niso spucali podzavesti vzorcev blokad. Ja. Načeloma se to ne zgodi, razen če ful silimo pa delamo kakšne vaje, kjer nismo pripravljeni. Tako da moramo vedeti, kjer vaje delati, imeti dosti razumevanja za tem, pa poslušati svoje telo sploh. In pa je to nekaj pač spontanega, da se dogaja, da se pač kundalini dvigne, tudi naša energija, naša zavest se dvigne skupaj s kundalinijem. Tukaj lahko vidimo, ko smo zrastli v zavesti. Tudi telo postane bolj energijsko pretočno
bolj začnemo energijsko intenzivne izkušnje doživljati. Več, ko je energije v telesu, bolj se vse izkušnje ojačajo. In če nam uspe, mogoče, če smo imeli tudi dosti podlage že iz drugih življenj, nam uspe dvigniti kundalini energijo čist do vrha, do konjske čakre in doživimo razsvetljenje. Tudi tam doživimo nekaj aha momentov, ki tudi ful pripomorejo k našem bivanju. Je pač vsakič smo lahko bolj zavedni, se dvigne kvaliteta življenja, bivanja. Tako da je lepa taka pot in ta trenutek nekaj usmeritev, nekaj razlage, da nismo izgubljeni v tem svetu, da imamo nek mogoče zemljevid, sicer bomo sami prehoditi to pot, ampak pač, ker bi radi že v tem življenju nekaj dosegli, mogoče fajn, da pogledamo na zemljevid, kako pride tja na harmoničen način. Je lahko zelo prijeten, blagodejni način, zdrav način do tja. Tako, tako. Kaj pa recimo, sem se srečal tudi s kriya jogo. Kako je to povezano mogoče tudi, oziroma kako vidiš? Jogijskih je več smeri. Recimo, v jogi pa tantri se načeloma začne s hatha jogo, to je joga pozicij, fizičnih pozicij telesa, kjer se harmonizirajo čakre. Tudi dosti se dela kriya tehnik, za samo čiščenje, uglaševanje na višjo vibracijo. Nekako tantra vsebuje več teh vej. Nekako se pristopa najprej z osnovnimi vajami, osnovnimi stvarmi, da se telo pripravi in potem se poseže po kakih močnejših, tako jogijskih tantra kot kriya tehnika. In tukaj je fajn, da imamo kakega učitelja, vodnika, ki je to guruja, ki je to pot prehodov in ve, kako to poteka in nas lahko usmeri. In ve, kaj je za nas primerno, na kateri stopnji smo. Tako da bi rekel, da zmeraj je fajn najprej se srečati s tehnikami, ki so primerne za začetnike, za naše stanje telesa in posež po kakih močnejših. Pač Po fazah vedno, vedeti, katera, ja. Tako, po stopnicah napredujemo in rastemo, dvigamo zavest. Super. Kako torej preko razumevanja polarnosti obuditi navdušenje in privlačnost ter stopiti nazaj v svojo notranjo moč? Recimo v naših partnerstvih se srečamo, pa tudi v odnosih nasploh s to polarnostjo. Kaj to sploh pomeni, je, da se ustvarja polarnost kot neki naraven pojav, med enim pa drugim polom magneta, med pozitivnim pa negativnim nabojem v elektroniki, v elektriki. In tudi v moški ženski energiji pa naših odnosih. In včasih vidimo v partnerstvu sploh, ker na začetku je bila polarnost zelo močno vzpostavljena, veliko tudi naboja, privlačnosti, tudi spolne privlačnosti. In pa nekako, če ne vemo, kaj se z našo energijo dogaja, ker po večini ne vemo. In tukaj nam pač tantrična področja zelo lepo razlago nudijo, kaj se s to energijo dogaja, kako nas lahko sabotira, pa kako nas lahko podpira v odnosih. In na začetku je bila recimo, ko smo se srečali v stopnji zaljubljenosti, ta polarnost zelo močno vzpostavljena in po recimo, ker ne znamo s to energijo delati, čez leta se razelektri, nekako pridemo na nevtralni nivo. In pa se vprašamo, zakaj ni več take želje, pač take motivacije, navdušenja, privlačnosti. In če tukaj zgolj razumemo, da če bomo vzpostavili ta aspekt polarnosti nazaj, kaj je naraven pojav, ja, bojo stvari ratale spet zanimivo, bomo poglobili in celo nadgrajevali in poglabljali povezavo. Obudi zaljubljenost na ta način. Torej ta balans znotraj sebe, yin-yang energije, ustvarjati ravnovesje, harmonijo. Tako je, tudi glede vsake čakre, ta harmonija, ta polarnost, razen kronska, ki nima polarnosti. Tako je, tam pa gremo nazaj domov v enost, Super, super. Okej, kako v bistvu pristopati do podaljšanja spolne izkušnje in globine? To dejansko je tudi eno področje tantričnih tehnik, Ja, je zelo pomembno, zato ker je dosti osnova pri nas, ker tako, ko imamo porihtano intimnost, tako se tudi kaže naše ostalo življenje, ker se dotakne nas zelo globoko. In v Kamasutri je govora o tem, kako če porihtamo stvari v intimnosti, se tudi naši izzivi v življenju in našem aktivaciji v življenju postavijo v harmonično smer. In zato, ko je nekaj tudi za nas pomembnega in izpolnjujočega, je fajn, da se dotaknemo tega, ker je bilo do zdaj malo tabu tema, nismo jih uspeli govoriti o tem, razen pri ljudeh, s katerimi smo se lahko res globoko pogovarjali, pa še tako nismo imeli znanja. In če tukaj malo pogledamo v to, ja, vidimo, da
Na načine, ko pristopamo do spolnosti, se zelo sabotiramo, pač zelo divjamo, smo ciljno orientirani, gremo proti izčrpavanju energije, ker ne razumemo, kaj se z energijo dogaja, nismo jo niti sposobni držati veliko v telesu in če je rezervoar spolne energije poln, se sama izčrpa ven slej ko prej. Ali bomo mi zavestno, ali se bomo pač nezavedno. In takrat izgubimo našo vitalno, našo orgazmično energijo, tudi nekako spolni odnos se zaključi takrat, zato ker bolj kot ne moremo nadaljevati. Ne. Če pristopimo bolj tantrično, vidimo in se lahko naučimo, da ne odrežemo rasti ekstaze, ampak jo vsrkamo v telo, razporejamo in nadaljujemo. Sprav smo čedalje bolj energijsko polni, izpolnjeni, usmerjamo našo energijo dejansko v poglabljene povezave, ne pa krhanje povezave, ker nekako je narava v nas uprogramirala, da če imamo spolnost na način razplojevanja, da se moramo naveličati enega partnerja v roku tam 2 let, ker mi ne zaljubljamo, da lahko uspešno naprej širimo gene, če želimo širiti gene. In tukaj smo nekako biološko malo sabotirani. Ker narava se pač zazihra, zagotovi si, da bomo nadaljevali vrsto. In tukaj, če pač dobimo, če nimamo kontrole nad spolno energijo, ima spolna energija kontrolo nad njim. In če malo tukaj pristopimo z več zavedanja, z več svobodne volje do te energije, jo lahko usmerimo kamorkoli želimo. Gor v telo ohranjamo, jo usmerjamo kamorkoli, ne samo v reprodukcijo. In tukaj je tudi naša evolucija, da naredimo tukaj korak naprej. Stran od animalističnega sveta, če že imamo ta potencial kot ljudje, bi bilo že smiselno, da se tu naučimo narediti. Super, torej dejansko je pomembno, da se zavedamo v bistvu sebe, da se zavedamo svojih potencialov, da se zavedamo, da smo v bistvu ta popolni božanski potencial znotraj in potem je to lažje deliti tudi v odnosu, ne? Tako je. Se pravi, pri odnosih, sploh pri spolnih odnosih, je fajn pristopati tako, da je mogoče malo daljša predigra, da se lahko srčno povežemo tudi, da to surovo spolno energijo nekako pretvorimo v erotično energijo, ker ni več tukaj obupana, pa tukaj instinktivna, ampak je bolj brezpogojna, bolj ljubeča, na dosti višji ravni. Smo dosti bolj lahko sproščeni, dosti pač daljša lahko tudi izkušnja, tantrična, ker bolj uživamo v potovanju in ne drvimo proti cilju. Tudi orgazmična stanja pridejo ful močnejša tudi, ampak na ta način, da dejansko telo pripravljeno in da smo tudi energijsko pripravljeni, da se telo odpre. Tudi takrat se lahko dogaja razna zdravljenja osvobajanja, tudi lahko pride do solsa in pa do žalosti, ker se zdravilni procesi dogajajo in je fajn tu razumeti. In se zelo veliko prijetne energije si lahko izmenjamo. Si podarimo prijetno izkušnjo en drugemu in je fajn tudi tako pristopati, brez pričakovanj, brez nekega cilja, ampak samo na ta način, da si dva želita prijetno izkušnjo izmenjati. Tukaj je tudi ful napora, dol pade iz ram, kako bomo performirali, ali bomo orgazmični ali ne, ali bo prišli do tega orgazma ali ne. Smo dosti lahko bolj v miru s tem. In tudi povežemo se dosti globje. Tukaj smo dosti bolj izpolnjeni in ne čutimo se izčrpani po taki izkušnji, ker nismo nobene energije izgubili. Ampak nas napolni, ne? Tako je, nas ful bolj izpolni. Super. Lahko s to energijo pol vstopimo v svet in dosti več damo ven nasploh. Hormoni sreče so na višjem nivoju, naša uspešnost je ful visoka. Super, bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni še v zadnjem, 3. delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z menoj krasen gost, dr. Denis Forte. Pogovarjava se o tantri, o raznih tantričnih tehnikah. In zdaj bova kar malo bolj konkretna, ne? Torej, kako bi recimo svetoval ljudem, kaj lahko sami naredijo, ne? Da si mogoče popestrijo spolnost ali pa dvignejo izkušnjo, ne? Spolnosti na en višji nivo. Jaz bi rekel, da tako kot delamo eno stvar, tako delamo vsako stvar. In pristopimo bolj zavedno, prebujeno do vseh izkušenj. Več imamo lahko tantričnih izkušenj, ne samo v spolnosti. Tudi pri sprehodu v naravi, da ne mislimo takrat na službo, ampak smo dejansko prisotni s tem, kar se dogaja v naravi, kar se dogaja v nas. Začutimo, ne vem, kar drevesa izdihnejo, mi vdihnemo, kar mi izdihnemo, drevesa vdihnejo, to simbiozo in povezanost nasploh z vsemi. Tako bomo tudi lažje vzpostavili povezanost s partnerjem, ne? In bili tudi sočutni do vse okolice, recimo tudi do drugih. Kakor lahko začnemo s tantrično izkušnjo pri uživanju hrane, da smo res prisotni, dobro preživečimo hrano, imamo tudi veliko več od izkoristka, od prane, ne? Že v tem ful močno uživamo in nekako je zelo naravno za nas, da bomo tudi to prenesli v, ne vem, zelo visoko zbranost pri delu, ne? Bo tudi pač zelo prijetna izkušnja taka.
ne da bi šli, da moramo zmeri uživati v izkušnji, ampak reči, ok, kako bom tukaj sebe najbolj aktiviral in imel največ od tega, ne? In najbolj aktivno pristopil tudi v dajanju v svetu. In spontano prenjasamo in nam je nekaj smiselnega, da tako pristopimo tudi do partnerstva, do bolj ljubečih odnosov, brez nekonstruktivnih prepirov, da dejansko se pogledamo v oči, primemo za roke in dejansko prisluhnemo nekomu. Ga bolj razumemo tudi na empatični, srčni ravni. Da ne čakamo samo na to, kako bomo lahko mi kaj nazaj povedali, pa svoje smeti stresli na drugega, ampak da bomo dejansko prisluhnili in se tukaj odprli v intimnosti najprej. Sočutje, ne, tukaj je tudi pomembno. Tudi to, ja. In intimnost sploh, zato ker intimnost ni samo spolnost. Lahko imamo spolnost brez intimnosti in lahko imamo intimnost brez spolnosti, ker pri intimnosti gre bolj za to. In je zelo pomembno tukaj najprej to, da se dovolimo razgalce popolnoma odpreti, se naredi tudi ranljive pri razgaljenju, če že pride do tega. In tukaj se res odpremo, da imamo lahko kako globljo izkušnjo, kot samo fizično. Fizično izkušnjo imamo lahko, ampak je zelo površinska, se jo malo naveličamo in je bolj usmerjena tudi v reprodukcijo v prvi meri. Zato imamo lahko spolnost, brez da bi imeli intimnost, ker pač se narava tukaj spet zazihra. Ampak pač mogoče nek pogovor in srčna povezava, mogoče s kakšno meditacijo, predigro, čutno masažo, da se začne spolna izkušnja tudi z malo daljšo predigro, tudi pol ure, 45 minut, da se dva lahko odpreta, da se res povežeta tudi na emocionalni ravni, mentalni ravni. In so pa ful globoke izkušnje fizične tudi, zaradi tega, tudi na energijski, duševni ravni. Pač, da si dva vzameta čas, da se jima ne mudi, da se res dovolite odpreti, da prisluhneta en drugmu. In sploh za žensko je pomembno, da se sprosti, da se njeno telo odpre, da lahko vidi, da lahko zaupa partnerju, da lahko opusti kontrolo. In nekako je tudi ženska tam motivacija, inspiracija in zgled za moškega, kako je lahko sproščen, kako ženska zna že po naravi bolj energijo ohraniti in razporejati čez telo in priti v to ekstazo, kako ona to doživlja in kako se lahko sam s tem nauči to doživljati. In kako nadaljujemo pa, veš, v večini, ker imamo samo te lokalne orgazme, te površinske orgazme, skokovite in potem se zgodi ful padec, nekaj prijetnega se začne, orgazmično stanje se začne, ampak mi takoj odrežemo z lokalnimi orgazmi, recimo moški z ejakulacijo, ženske s klitoričnimi orgazmi. Tukaj moramo vedeti, da če premostimo ta instinktivni impuls in gremo naprej, recimo se dosti bolj sprostimo, se nič več ne krčimo pri užitkih, ker takrat bi izčrpavali, potiskali energijo ven. Da tukaj sproščeno dihamo in zgolj opazujemo, občudujemo to energijo, ki se dogaja v nas. Tudi moški vidimo, kje smo, ker se sproščamo, vidimo, da lahko ločimo orgazmično stanje od izliva, da lahko smo v orgazmih ves čas, ampak nismo v tem, da bi stalno pazili, da bi se izčrpali. Tako da nekako vidimo, da lahko tu ločimo, da že vsem lahko doživljamo orgazme in orgazme celega telesa, a pa če zdali bližji do tega, in nečeš ne pazimo, da bi izgubili to našo esenco. Isto pa ženski podobno, s tem, da ženske imajo veliko bolj svobodno voljo nad klitoričnimi orgazmi in dosti lažje vsrkajo in vdihnejo to energijo. In nekako v osnovi začnemo zgolj tako, da imamo dosti zavedanja nad tem, kaj se dogaja z našo energijo, tudi delamo recimo na aktivaciji mišic medeničnega dna, da so vitalne, da vidimo, da so sproščene, da jih lahko sproščamo, da lahko energija zaokroži gor. Da vzamemo si za zgled žensko, pa žensko energijo, kako se pretaka in kakšna ekstaza se tam dogaja in sledimo temu, kako ženska to doživlja in tudi moški sledimo temu. In obenem ostajamo v sproščenem stanju in v kontroli dosti lažji. Poleg tega nam tukaj zelo pomaga, da rezervoar spolne energije ni poln, da recimo z jogijskimi vajami to energijo recikliramo in vsrkamo v telo, da razbremenimo ta rezervoar. Lahko bi ga sprostili tako, da bi ejakulirali pred spolnostjo in nekako razbremenili tisto odvečno napetost, ampak na račun izgube energije in tukaj so dosti bolj harmonične metode, kako vsrkati to energijo z jogijskimi vajami, da nas ne teži in da jo ni preveč, da sploh lahko podaljšamo, par minutno izkušnjo, par urno izkušnjo, dosti bolj globoko. Torej se da to naučiti in se lahko vsak tega nauči. Ja, seveda. Vsak. Super. Torej, a lahko tantra pomaga na poti do razsvetljenja, neke osvoboditve, recimo na vseh nivojih, kako vidiš to?
Ohranjanje energije je osnova za katerikoli višji napredek. Tudi če smo v spiritualnosti ful visok, če ne bomo imeli dosti goriva, se ne bo nekje ustavili. In glih to, ko se odločimo, da ne bomo več metali naše najboljše esence stran, se dogaja to, da ohranjamo energijo, naš rezervoar postane večji in dejansko imamo dosti goriva, energije, da lahko prebudimo tudi višje centre, ker rabijo več energije. Dokler imamo zelo majhen rezervoar, bomo imeli zelo malo potencial, ki je prebujati, in se ne bomo slej ko prej nekje ustavili. Če imamo dosti energije, bomo lahko prišli zelo visok. S potrpežljivim delom, z našo naravno hitrostjo, pridemo višje in višje v zavesti. In imamo dosti dobro povezavo spodaj, ker tudi dosti stabilno povezavo lahko zgori. In je živčni sistem, naše telo, naše celo bitje in energijsko stanje tudi sposobno držati več energije in prevajati več energije. Drugače bi bilo to ekstremno naporno za nas, doživljati nekak statična stanja z močnimi pretoki, ki bi bilo tudi trpljenje, ker naše telo ni pripravljeno na to. Ja, seveda, ne. Tako da je fajn telo pripraviti najprej. Torej so te v bistvu nizkovibracijske energije, recimo sram, neki tabuji, krivda, žalost, bolečina, vse to nekako nosimo, ne, v emocionalnem telesu, eteričnem, mentalnem, karmičnem. Kako v bistvu ljudem pomagaš, da te blokade presegajo? Nekako gremo vsi čez ta proces naše transformacije, našega dušnega dogovora tukaj. Nekatere stvari imamo za spoznati, čez nekatere izzive imamo zajeti, nekatere dušne dogovore imamo z drugimi za izpolniti. In tukaj ni nekaj takega, kar bi nas sabotirali, tukaj nam bo to ekstremno veliko dal. Pri naši dušni poti, pri našem zavedanju, pri našem... Zgolj smo prišli sem doživeti to izkušnjo osvobajanja tudi. In nekako, ko priješ čez to, je, da zgolj si dovoliš čutiti te stvari, da ni nekih bližnjic, ne moreš se izmikati, ki ti sledijo, tako da enostavno najdeš te prave načine, kako se s tem soočiti, kako te razumeti in imeti kvalitetno dnevno prakso, da se stalno ohranjaš nad temi nizkimi vibracijami zelo visok. In če bi hoteli brskati, bi lahko po horizontali zelo dolgo potovali, ne bi se nikoli dvigli, dokler dejansko ne najdemo pravih tehnik, da se lahko dvignemo nad tem in ohranjamo nad tem. Kadarkoli bi se lahko spustili dol, ali pa dostikrat nihamo gor dol. Ampak na neki stopenj se ohranjamo zelo visok, stalno si damo ta impuls, vsak dan, da imamo ves čas dosti energije, ves čas dosti prilagoditvene energije, ves čas vidimo stvari bolj iz višje perspektive, bolj nečeš kot preko iluzije, bolj na realni način, bolj na pravilni način, tudi z več svetlobe, z več sočutja, z več razumevanja. Na ljubeč način vidimo stvari. Torej, kaj so tiste tehnike, ki jih lahko recimo človek vsak dan izvaja? Ker vemo, rutina je tisto, kar dviga vibracijo, če vsak dan nekaj delaš, vsaj 21 dni pravijo, potem pride v navado in potem osvojiš neko novo zadevo. Velike stvari, ki jih lahko uporabimo, so taoistične tehnike, tantrične tehnike, jogijske tehnike. Lahko zgolj v našem poslanstvu dajemo zelo veliko, pa kot v stanju karma joge delamo zelo brezpogojno, brez pričakovanja in zgolj smo na uslugo drugim in isto pridemo do razsvetljenja. Tukaj ni samo ena pot, tukaj je mogoče tista, ki nam je najbližje, ki najbolj zavibrira z nami, in gremo tam dosti globoko, pridemo tja. Prideš pol do cilja. Nekaj je treba zbrati. Tako je. Torej, ima pa vsaka duša verjetno malo svojo pot, tako da v redu. Mogoče še kakšna zaključna misel za naše gledalke, gledalce, glede na celotno oddajo, da narediva en rezime, mogoče še nasvet, karkoli. Jaz bi rekel, sploh v teh časih je mogoče fajn, da ostanemo močni, da naredimo na sebi tisto, ker vidimo, da je naš namen, da naredimo. Če se prej nismo aktivirali, je zdaj čas, da tiste naše močne stvari, ki jih imamo, da začnemo dajati v svet. In naredimo tisto, kar je naš namen, da naredimo, da pridemo tja, zdaj brez izgovorov, pa brez odlašanja. Nekako, da se aktiviramo in da aktivno pristopimo k svetu zdaj. Torej, zdaj je čas si žrtve v kreatorja, prevzeti polno odgovornost za sebe, svoje življenje, za vse, kar se nam dogaja, in iti naprej. Tako, ker bo tudi ful močna izpolnjenost pa sledila in zadovoljstvo seveda glede tega. Tako. Super, hvala Denis, da si bil moj gost, verjamem, da so povedala marsikaj zanimivega, tako da res moj poklon in za vse, kar delaš, da pomagaš ljudem in se verjamem še kdaj vidiva. Z veseljem. Hvala torej tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili tudi nocoj z nami v oddaji Prebujeno srce Slovenije. Se vidimo in gledamo prihodnjič. Hvala, ker ste.